Glavna oziroma najbolj pogosta okvara pečic je grelec. Ta enostavno pregori oziroma mrkne in če pečica ne more narediti Maillardove reakcije, torej da nam lepo zapeče štikl mesa, zelenjavo, piškote, tak naprej, potem enostavno ni uporabna. Mogoče za shranjevanje kakšnih stvari. Kako ugotovimo, da je grelec hin? Ja, po domače. Za par sekund vključimo prvo in zgornje in spodnje grelo, nekaj tako na 100 stopinj. Res počakamo samo nekaj sekund in na hitro potipamo, katero grelo je hladno in katero je toplo. To je, kadar nimamo ventilatorske pečice in ima pečica samo 2 grela. Pri ventilatorskih pečicah pa je tako, da imajo še en grelec okoli ventilatorja, zato se nastavi ventilatorski oziroma konvekcijski način pečenja in se recimo za 1 minuto pečico vklopi. Potem se jo ugasne in če pač ni toplo, se ve, kaj je narobe. Kako menjati grelec? Ja, to vam bom danes pokazal. Gremo! Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Prvo je treba zadnjo stranico odmontirati. To so 4 vijaki, ki jo držijo gor. In stranica se takole dobi dol. Tukaj so zdaj konektorji. Za nemoteno delo se jih lahko odključi. Seveda se jih prej poslika, kje so bili. Še ozemljitev. Tako. In zdaj imamo dostop do vseh grelcev. Je pa res, da recimo zgornje grelo se odmontira tako, da se na koncu vzame ven skozi pečico, spodnje grelo se vzame ven od odzadaj. Tudi pri grelu okoli ventilatorja je tako, da se vzame iz strani, kjer je pečica. Tako da gremo prvo zdaj na spodnje grelo tehniko, kako se odmontira, vzame ven in kako se lahko da nazaj. Pri grelcu tu zdaj ni neke umetnosti glede zaporedja žic. Pomembno je samo, da pogledamo, včasih je lahko krivec tudi pregorela žica. V tem primeru je to potrebno zamenjati. Tukaj spodaj sta 2 vijaka, ta je potrebno odviti. In potem sta še 2 vijaka, ki držita grelec. Tako. Tole se takole odpre. Obvezno rokavice, ker so ti deli ostri. Tako. In grelec se dobi ven in tako se ga lahko nadomesti z drugim, delujočim. Ko se spodnje grelo montira, je pomembno, da se ga tako pod kotom ustavlja noter, zraven zaradi tega, ker so tukaj noter eni taki distančniki, ki v bistvu ta grelec potem malo še primejo. Ni zdaj ne vem kaj, ampak še vse imajo neko vlogo. Tako, z občutkom mimo teh distančnikov. Tako. Tako. Narahlo, tako z občutkom tole zavijemo nazaj. Takole. Zdaj tukaj po lastni presoji, kakorkoli, eni prvo zašraufajo nazaj ta del, drugi prvo zašraufajo grelec
Jaz si v tem primeru raje prvo zmontiram grelec na luknjo. Da je ta gospod vroči zmontiran in ima prvo svoje ležišče, potem pa tukaj na tej kovini, ki je mehkejša od te, lovim še te dve luknji, ki potem fiksirajo spodnje grelo. Tako. Žice vse montirajo nazaj v prvotno pozicijo. Tukaj se vidi, ta je nekoliko krajša, ta je daljša in zato je vrstni red enostaven. Tako. In tako se menja spodnje grelo. Pri zgornjem grelu pa je tako, da so tukaj tudi 4 žice in ko to počnemo doma, nič ne stane, da si takole slikate. Samo zato, da ne bo potem prišlo do kakih nezaželenih kratkih stikov in podobno. Načeloma grelci niso tako zahtevni pri vezavi, pa vendar, saj veste. Najlažje je dobiti jezikovo župo. Torej, žice takole odmontiramo. Seveda spet ostajajo v prvotni poziciji, že zaradi zaležanin. Ta grelnik, oziroma to grelo ima natikalni ključ na dveh straneh. Ta se takole odvije. Še na drugi strani. Tako. Pri zgornjem grelu pa je sistem takšen, da je treba ga vzeti skozi pečico ven in potem zmontirati nov grelec tudi skozi pečico. Tako. Zdaj, tule zgoraj je en tak zunanji nosilec grelca, ki se ga tudi med čiščenjem lahko spusti in grelec se v bistvu povesi do neke te nižine, da se lahko potem pod grelcem obriše sama površina. In ko smo to naredili, ga samo tako potegnemo ven in ga zamenjamo z drugim delujočim. Torej, ko mi grelec montiramo, je pomemben tale uho na levi strani grelca. To uho mora iti skozi tole temperaturno sondo, v bistvu taka igla štrli ven. In ko montiramo grelec noter, moramo pozorno gledati, da smo tudi zapeljali to uho čez to iglo. Tako, si ga nastavimo. Evo, in to je noter. In zdaj je grelec not, samo tako ga še fiksiramo in iz zadnje strani zategnemo, fiksiramo. Pri montaži grelca gre prvo podložka, potem pa matica. Še nekaj, ko so rokavice, vseeno bodite pozorni, ta izolacija grize, pika. Torej, ko grelec zmontiramo, ko smo zaključili s servisom, se iti dobro umiti, stuširati, skratka s kako negovalno kremo kožo namazati. Tudi dolgi rokavi so super. Jaz sem sicer slab primer trenutno, ampak tako ja. Skratka, to so tak. Zategnemo. Zmontiramo žice. Tako. Tudi če zdaj nismo sigurni, a je črna ali rdeča, to je super, ker smo si slikali. Ne boste mislili, da jaz nikoli ne gledam na slike. Seveda, kdo pa ima sheme za vse te modele mašin? Torej, prvo gre rdeča, nato črna in tako se zamenja zgornje grelo. No, pri menjavi grela okoli ventilatorja
pa je postopek sledeč. Prvo se odvijejo tile 4 vijaki. Na tak način se dobi dol ta plošča, ki ščiti ventilator in grelec. Tako. In zdaj bomo iz zadnje strani demontirali grelec. Kontakti od ventilatorskega grela se nahajajo na tej strani. No. Tako. Natikalni ključ. In tukaj je zdaj tako fajn noter v izolaciji ta matica. Res je najboljše, da si jo kar pustite v natikalnem ključu, da čim manj brožamo tam noter po izolaciji. Tako. Tukaj na vijakih so tudi tele podložke, ki si jih kar vzamemo prej ven. Evo. Tako. In grelec potegnemo prvo ven pri kontaktih, kot da bi odprli vrata in ga lahko vzamemo ven. Torej, prvo pri kontaktih ven, da se v bistvu odpne od hakla ta zatič in tako se ga lahko zamenja. Zdaj, ta grelec je popolnoma delujoč, zato ga bom tudi zmontiral nazaj. Isti postopek. Prvo se zahakla v ta del. Tako. Potem se ga da čez luknje. In na zadnji strani privije nazaj. Evo ga. Priključimo še kontakte. In tako se zamenja grelo okoli ventilatorja. No, zdaj se pa že poznamo. Ko imamo že vse skupaj narazen, bi rad vam še pokazal tale del. Tale odvodni kanal služi za odvajanje pare iz pečice. In ta se rad zamaši, sploh če se veliko peče. In potem se zgodi, da začne pečica švicati. In to vpliva na življenjsko dobo grelcev, ventilatorja, praktično cele pečice. Ta dva vijaka tukaj se odvijeta. Potem pa se tole zavrti. Tako, do te mere, da se takole odpre, potem še ta dva vijaka. Tole dobimo takole ven. Evo. In zdaj smo dobili ven še ta odvodni kanal, ki se ga sčisti in se ga potem vrne v prvotno pozicijo. No, zdaj, ko smo to očistili, z temle s kako žičnato krtačo, drot piršno, to gre najboljš.
se zdaj to zatiči, ustavi noter, se malo zamakne, toliko, da grem mimo kontaktov, se ustavi to. In zdaj tukaj gor lovimo luknjo in prvo zategnemo tu in bomo potem ravnali na teh vijakih. Evo ga, pa je tudi odvod kondenza spedenan. Zdaj pa lahko zmontiramo še zadnjo fronto, kontakte, pa je pečica zrihtana. To pa bodo zdaj lepe vonjave po zlato zapečenem. To so ena taka zlata pravila, kako se menjajo grela na pečicah. Ob pravem znanju in pravi tehniki je to res nekaj enostavnega. In naslednjič, ko boste hoteli zamenjati pečico samo zaradi tega, ker ne gre, se spomnite, da grelc na pečici zamenjati, itak da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.